Ja, mi sunt tomorrow și în dan îți vom bom po casa. Po casa, ia. Aia tu buti, aia să loco. Ne. U mene vidjeli ne, samo... Vam pokazao na Luke Crafty. Na Luke Crafty. Ok, to ne bošić. Na Luke Crafty će. Neće kao mi ni tako šić. Ker mu pre komare je prst, ne znam da ako da se to naredi. Vrta, da uvor, moj vort. Vidite, sam pa jaz da itak na svojem... na svojem... posestvi, ne? Pa če jaz bi rekel to posestvi. Kurva, kam me vsi vujde, ali se razpolnajete, kurva? Sad, če ste mrtvi. Da mi je kjer zdaj bom bojšel. Ne, ne. Ne, niti ko mi je zelo. Zaenkrat so tu vse. Ali kot se ne zve. Kje tu so, ne sam? Čaki malo, kaj je tu, tu, tu malo? Mo, aj ne, ne, okej. Okej. Sto sako. Čekajte, čekajte. Samo malo tu. Ni primerno za video. Sedi. Pač tu so lahko oni. Tukaj utrinjajo. Če tako še ne kaj, ne? Tako zdrinjajo. Tu lahko jaz samo grem okoli. Ampak. Hitro grajo. Pa bom znorel. Se bo. Ne. To bo pač bolj taki hitri video, ampak lahko pa je en urni video. Če bi kaj pa lekva skradil, ne. Ampak, dobro. Zdaj, ko vidite, ne. Kasne jaz tu vedno skrajša to. Imam tu večji, vedno večji plac. Oni tako morajo ven. Tu imam pa plac, ki še lahko kaj zgradim. No, kot vidite. Da, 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 da. Vidite, pač noč je, ne. In tu tam je bil otok, tam sem naredil tisto. Kolege, sem pokazal pač, da to neko železnico, tako jaz lahko peleš, ampak sem zdaj trenutno zbrisal.
Tu vidite štala, to je hiša, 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 hiša. Ne, to je grad, ok, to se smotno, to je nek egipetski sem ga naredil, tak za hec. To so same hiše, to je mišljen tak neki bazen. To so spet hiše, to je spet ena hiša. In tu še pač več placa, ampak zdaj več nimam ideje, kaj še lahko zgradim. Te moje pozame veliko idej. Da sem da pobrnil. Tak izgleda pa dneve, ne, ampak še več mogoče bo še to še več hiš načrtovanih, ampak zdaj še ne vem koliko, trenutno še ne vem. Ok, to me je že zjebalo. To še zdaj ne vem točno, koliko hiš bo. Ker ni neki veliki plac, ker ful placa si zdaj že vzel. Za pač tako delno. Pokažem pač kak tu zgleda. Kako pač povem, bom to zgledalo. Sam mi je pač piče schov, si bi lahko najel enkrat. Tudi smerovno naredi, naredi. Malo bolj zgleda, ako ne je po strani. Što zdaj zgleda? Ker mi se itak jaz sam kako toliko izmišljujem. Je to bolj tak, ne. Hiša bo pač ostala, ne mislim. Dokle nam bo dr. Ak po mojem jo. Po mojem jo res ne bom podr. Ker brez veze jo podira. Ker je že okona, je škoda jo je, meni jo je škoda. Ful veliko hiša tu zgleda. Je sik. Tako, evla. Evela. Bomo tako naredile. Glejte, strih barv se naredi. Lahko šel pa dam zeleno, ker ima eno. Pač ne vem, kjero barvo naj dam. Toto. Če bo pasalo gor, veš, to je. Pač kaj tu bo itak striha bolj prijene. In bo malo zvišati hišo, gledaj. Mogoč zgleda kar. Pač tudi ti res nimaš fejki, nimaš tisto, da bi pohištvo, ampak kaj to. Ko pa v pravem tem. Zdaj pa gremo rdečo. Ok, še bom mogel rdečo tu gore dati, ker je. Vsaka se pač razlikuje. Ker je pač to tako.
Ale... Ti dovevo rubare il malovisce, dai. Lo striga malovisce. Lo pagheremo tutta con Arimo. Ok. Steklo najti na to. Če pa to ne bo lepa hiša. To pa res. Pač pot še lahko vedno spremeni. Pač pot še nje leže spremeniti. Pač to bo trenutno, tako pač... Tako neko bolj malo mestice, ampak ne, zato sem štolo zgradil. Ampak dobro, njegljih mesto, pa tako neka skoraj vasica ne izgleda. To bom mogel jaz nekaj lepše, kot če bo zdaj doč, bomo mi mogli malo hišo osvetliti. Ker drugače ne bomo nič naredili z tega. Tudi vrata, ne? Zdaj bomo pa zbirali vrata, Ono, vse vrst vrat, ne? Zdaj, kaj je to? Mene zanima, kaj je to? Kaj je, fuck je to? In kaj če jaz je tu pude? What? Stom, to ne moreš not? What? Ne, ta vrata mi niso všeč. Škoda. Kaj to? Pač Ritterhaus. Da ne hide Ritter. Peaches House. Voilà. Evo pa smo zgradili še eno hišo. Pač ful sik je zgledalo pač. Vam pa lahko pokažem. Potrebam prenazen igra. Vam pokažem, imam screen svoje foce zbrisa. Da vidite, kaj smo mi dva s kolegom delali. Kaj smo vse delali? Eče smo še tukaj. Ok. Kaj je to? Ok. Ne, ok. To ni to. Mislim, da... Ne, to sem da... Tukaj to vas ne zanima. To še kar nismo nekaj delala. Ne, pač tu naprej. To sem jaz posla, ne. To pač zgledalo... Sik. Prvo je to bilo tak smisla narediti, ne, priješ do mesta s tem. To je bilo tako mišljeno, ja. To sem slikal, kjer opakacijo mu. Šo?
clubul și tot la tot așa nimbă de concert ce-s greb, tă. Tu sunt cartoghi și voale în trenei. Dumnezeu ai băval că să și voale bumbui și la inția să nu mă cupă ce-o greb, prietene. Este tot mult tihu pe mine. Nei. Omul pe ce totul te capa un redo. Da, e gola. Oda nem lecsni részes értek a múlva. Ideje, ne? Ki tudja? Tabla Edina. To smo mi dva kar nekaj delala, ne? Pač neke grobove, ko smo si to zmišljavala, ne? To bo ni več meno. Pač on ima vako, to je vse on naredil, ne? Tu sem še pa jaz se slikal v kup. Pač kak je to zgledalo sik. Ker nad tem je bilo vse. Tu smo že pa boku ne popigrala, pa to nismo nič več opisal. Tako da ja. Zaprem nazaj na hiter, co pa kao ne zavrjo noter, ko se začela dreti tu mi. Ker bo to moj znora, ne. Vidite, to je ta hiša, ko je bila tisto slikana, ne. To je ta hiša. Ne, ker biješ pač... To bi bilo ta za video, like, subscribe in adio za naslednji video. Za naslednji video ali pa live. Adio, čau, čau, čau.